Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Daj klepetamo z muzikanti. Danes v naši družbi predstavnik ansambla z postojnskega, sežanskega konca, ki jih kakšno leto, dve nazaj nekako sploh še nismo poznali, no zdaj pa že kar dobro vemo, kako tiktakajo fantje na tistem koncu Slovenije in vemo, da radi pritiktakajo tudi v druge konce Slovenije. Ljudje jih zdaj že kar dobro poznajo in se jih razveselijo, zato smo se tudi mi danes razveselili obiska ansambla Tiktak, pravzaprav njihovega predstavnika danes, Boštjana Japlja. Dobrodošel, Boštjan. Lep pozdrav tebi in seveda vsem gledalkom in gledalcem. Hvala lepa. Boštjan, malo prej sem že omenila, da vas malo prej, kakšno leto, dve nazaj, skoraj nihče še ni poznal, še niso vedeli, kaj je to ansambel Tiktak, ime sploh še ni bilo znano. Zdaj pa že kar dobro vemo, kdo fantje ste. No, tisti, ki pa še vedno ne vedo, odkot prihajate, pa daj, povej malo, odkot ste fantje, koliko vas je, v kakšni zasedbi igrate in od kdaj igrate? Tako, ansambel Tiktak smo nastali že leta 2007, takrat v štiričlanski zasedbi, potem smo imeli tri leta, pozneje smo imeli eno menjavo. Na ritem kitari se nam je pridružil naš še zdajšnji kitarist Tadej, poleg Jerneja in Uroša in moje malenkosti. In tako smo nastopali vse do tega zadnjega novega leta, ko se nam je pridružil še peti član, Jan. Tako to je bilo nekako, kako smo v bistvu nastajali. Drugače pa ansambel Tiktak, govorimo slovensko narodno zabavno glasbo z večglasnim petjem in z diatonično harmoniko. No, za tisti konec Slovenije, postojnski, sežanski, ansambli niso ravno tako pogosti, kot recimo na Štajerskem, Dolenjskem. Kako pa vas kaj sprejema okolica? Zaenkrat zelo pozitivno, moramo reči, da je tudi porast ansamblu ravno tako za nami, sicer so ravno tako še mladi, ki še delajo tudi na svoji prepoznavnosti. Res je pa tudi, da imamo tudi že nekaj uveljavljenih ansamblov, ampak ja, pač počasi prihaja ta glasba tudi v ta konec Slovenije. Kdaj se pa tebi zdi, da so vas ljudje začeli malo bolj prepoznavati tudi sicer? Druge v Sloveniji? Ja, v bistvu je tako, kot si že omenila prej, da v bistvu smo nekako do leta pa pol, dveh let nazaj malce medijsko spali, če lahko tako rečem, in zato nas ljudje niso poznali. Zdaj pa se trudimo, da se predstavljamo na različnih radijih. Veseli smo vsakega povabila, tudi današnjega in z veseljem pridemo kamorkoli nas povabijo, tudi za igrat. Ja, jaz se kar spomnim, no, kakšni dve leti nazaj, ko smo vas nekje, ne vem, kje slišali, tako, tile fantje so pa res v redu, dajmo jih mi malo porabiti, to morajo pa slišati tudi drugi. No, ko smo slišali odzive poslušalcev, tistih, ki so prihajali na veseljakove piknike, smo vedeli, da je to to in nam ni žal, tako da z veseljem vas gostimo in vas podpiramo na vaši poti. Jaz pa mislim, da vseeno zdaj čas, da si zavrtimo kakšno vašo, malo starejšega datuma, iz časa še, ko ste bili še štiri, a ne? Ja, tako je, tudi video spot, nekako iz začetka te naše medijske promocije, nov obraz, na taka navihana polka. Tako kot se je začelo, navihano, a ne? Ja, v bistvu, na tak način, ja. Za deklice je bilo v bistvu to. A, za deklice je bilo ja, to namenjeno, aha, ja. Da bi vas opazile. No, o tem, če vas res opazijo ali ne, v nadaljevanju, Boštjan, brez skrbi, še pride čas za to, zdaj je čas za nov obraz in Tiktak.